Živo, hello, guten tag, zdravo. Lepo zdrav čez celo dolžino optičnega kabla vsem, ki nas spremljate. Moje ime je Miha in sem žar legenda. Od mesarja prijatu, od branjevke kolega in od gostilničarja največja nočna mora. Zadnjih nekaj tednov pa tudi spletni žar vplivnež. Že navadni žar vplivnež imamo en kup obveznosti. Vsak dan moramo vstati iz posle. In to je to. Ampak kot žar vplivnež imam pa res ful dela. Tipkam, klikam. Sledim, čivkam, pošiljam in prepošiljam vse, kar ima veze z žarom in žarjenjem. Hkrati sem pa tudi non-stop na kameri, tako da moram res paziti na svoj izgled. Vem. Ampak morate upoštevati, da ti kamera sigurno doda ene 5 kil pa 4 podočnake. Videz, žar, mojstra. Pravijo, da obleka ne naredi človeka, ampak to lahko reče samo nekdo, ki ni preživel poletja v noodle campu s svojimi starimi starši. Obleka nas hočeš, nočeš, definira. In tudi pri žar mojstrih je obleka tisti element, ki ga vsakdo opazi že oddaleč. Zato sem danes pripravil 3 osnovne modne nasvete, ki jih mora vsak pravi žar navdušenc upoštevati. Nasvet številka 1, spodna majica. Noben čist dobro ne ve, kako, kdaj in zakaj pravzaprav je bela spodna majica postala uradni del uniforme vsakega žar mojstra, ampak tako, ko ima policaj kapo, tako, ko ima Werner svetleč rekelc, tako mora vsak ta prav žar mojster imeti belo spodno majico. Žarjenje potrebušine v srajci? Obračene klobas v puliju? Ne. Spodna majica je druga koža vsakega žar mojstra. Spodna majica je oblačilo in krpa. Vsak ta prav žarilc mora skozi gledati, ka una prej slika iz reklam za pralen prašk. Belina spodne majice pa je idealna za kombiniranje s kuhinskimi krpami vseh vzorcev. Po količini zenfa na spodne majice pa lahko tudi vidimo, koliko časa je kakšen žar mojster bil za žarom. Nekaj tazga k letnice na drevesu. Seveda ste pa lahko tudi bolj fini, pa imate spodno majico skrito pod srajco. Ampak dejstvo ostaja. Bela spodna majica mora biti. Nasvet številka 2, trebuh. Žar mojster brez malo trebuščka je kak gusar z vsemi okončinami. Ni to to. Če še nimate lastnega trebuha, ne se sekirat. Zgodil se vam bo sam po sebi. Ene 2-3 dni po 30. rojstnem dnevu. Do takrat pa lahko situacijo popravite s kakšnim polštrem ali pa s konstantnim izdihovanjem. In nasvet številka 3. Skrivnost je v malenkostih. Vsaka velika slika je sestavljena iz 1000 detajlov. Umeten švic. Diskreten rdeč make-up na obrazu in vratu, da skozi gledate, kada ste že v 11. za žarom in da vas je sonce vžgal, stalna zadihanost, kada ste že najmanj pol ure pihali v mokr kos lesa. Vse to so mini dodatki, ki bodo poskrbeli, da boste še preden bojo ljudje sploh probali vašo hrano, zgledali, kot prav žar mojster in legenda. In ko smo že pri žar mojstrih in legendah, gremo dol v kuhno pogledati, kaj dela moj so legendarnež Darko. Ostanite z nami, čas je za žar legende.